Zakaj si je človek izmislil film? Predvsem zato, da navduši ostale z neko vizualno izkušnjo, ki jo je doživel. In v bistvu o tem pričajo že poslikave iz Altamire izpred 40 tisoč let in govorimo o nekem pragenu, ki je v nas in ki se je ohranil, torej tudi do časa, ko so prišli prvi ustvarjalci filma. Namreč, kaj je film? Film je v bistvu nek tehnološki upgrade te namere. Ne? In ustvarjali so ga neki kreativni, pogumni umi. 1895. Se je odvila prva filmska projekcija. V Parizu, v neki kavarni, pač je bil na programu tudi tale film, ki ga gledamo, Prihod vlaka na postajo. Mogoče boste rekli, nič posebenega, iz daljnega plana prihaja vlak proti nam, v bližnji plan. Ampak anekdota pravi, da so se ljudje razgubili. Skratka, zbežali so ven iz kavarne in se skrili pod sedeže. Namreč film jih je tako šokiral, fasciniral in kasneje seveda tudi navdušil. Namreč postal je to izredno popularen medij. In zakaj vam dajem tak primer, ker mislim, da je z današnjo mladino pa ravno nasprotno. Mislim, da nimajo več nekega zavedanja, kaj film vse je in da jim film nekako ni všeč in niso nad njim tako navdušeni. Ok, kar se mene tiče in filma. Jaz sem, lahko bi rekel, pač se zaljubil film takoj. Mogoče sem to mogoče šele kasneje ugotovil. Ampak doma smo zelo negovali film in ga seveda tudi spravljali na take videokasete. Kategorizirali jih v katalog po igralcih, po režiserjih, po žanrih in se seveda vsak zase vračal k tej zbirki in smo potem gledali svoje najljubše filme in najljubše serije. In še dobro, da je v bistvu doma bila neka taka super energija, ker v svojem osnovnem šolanju, torej 14 let, sem bil v kinu po mojem samo dvakrat. Tako da, kar me je na koncu v bistvu vsa ta pot vodila, ne, jaz sem potem tekom študija v bistvu potem ugotovil tudi, da hočem s filmom konkretneje delati, da se želim z njim bolj povezati in povezoval film pač v druge predmete tudi. In ja, ugotovil sem, da v bistvu želim s filmom navduševati kar se da veliko ljudi. Predvsem pa mi je bil moj namen, da navdušujem otroke in mlade s tem zavedanjem, da jim nekaj prinesemo več o filmu. Ok. Mislim, da je film lahko več kot samo zabava. Jaz ne pravim, mislim, tele punce se imajo super fajn izgleda in so prav lušne, ampak mislim, da lahko je film nekaj več kot samo zabava. Ne, recimo, ne moti me nikakor to, da se spreminjajo same navade gledanja filma. Ne? Ustavljamo, damo na pauzo, gremo na WC, si naredimo kokice. Skratka, noben problem ne vidimo v tem. Predvsem samo to, da se mi zdi, da preveč ljudi čuti do filma eno to samo pač neko instant užitek. Ne? In zdaj, kjeri so pa tisti filmi, ki pa seveda lahko omogočajo kaj več, kakšno, v vsakem primeru več tistega, kot pa samo zabava. Skratka, da so malo bolj kompleksni. Ok, tlele na platnu imate eno sliko, ki lahko rečemo seveda neka abstraktna slika. Ne? In ni seveda zahtevam film ta, ki je tako abstrakten, ker tukaj je ogromno nekih interpretacij, ne? Ampak se mi zdi, da je pomembno to, da znamo ob filmu, ki je mogoče zahteven, govorimo pa seveda, ne vem, o filmu, ki ni ameriške produkcije, ne govori o angleško, skratka neki filmi, ki jih ne vidimo vsak dan, ne v komercialnih kinih in so iz tega vidika mogoče malo zahtevnejši. Ampak, da si poskuste, kdaj je to sami, postavimo si ena tri ključna vprašanja. Ob teh filmih, ki vemo, da so torej netipični, ne, predvsem, kaj je film
želel povedati? A sem uspel dobiti to sporočilo avtorja? Kako je to prišlo do mene? Ne? Ker v bistvu s tem vprašanjem se že pogovarjamo malo več o vsebini. Ne? Ne ostajamo zgolj samo pri scenariju oziroma pri tem, a je Mary srečala Johna in podobno. In na koncu ali si oblikujemo neko svoje mnenje. Pri tem, ko boste se vprašali, ok, kaj zdaj imam jaz, mislim, kaj ob tem jaz čutim oziroma kaj je moj nek conclusion, boste zelo hitro ugotovili, da povezujete so svoje znanje, so svoje vedenje, ki ste ga do takrat nabrali v to svojo košaro imenovano življenje, ne? In se vračali neprestano k nekim fascinacijam, k nekim vzorcom, všeč vam bojo neki določeni tipi igralcev, igralk, neke situacije, ki so zelo realne v vašem življenju. In seveda, kot, ne vem, film kot umetnost, ne, je definitivno lahko iz njega tudi dobiti nekaj v tem smislu več. Jaz kot filmski pedagog želim torej čim več govoriti o filmu med otroki in mladimi. Skratka, moj namen je, da se ob filmu vsekakor vedno zabavamo in da nam je v redu, ampak probam se spomniti tudi na kakšne druge te razsežnosti filma in da nam je vse skozi pa še vedno nekako fajn. Kar v bistvu ugotavljam, ne, glede na to, da se neprestano vrtimo okrog filma otrok in mladih, skratka, smo v družbi, ki je v neki krizi vrednot. Skratka, mislim, da mladini danes ni najbolj jasno, katere vrednote so tiste, ki so ključne. Mislim, da so v neki taki vati apatičnosti, neprestano bombardirani s tem potrošništvom, kupi to, kupi tisto, in neko ego tripaštvo, samovšečna hipsterija, skratka, in vse druge bolezni te družbe oddaljujejo stran od tistega, kar bi seveda lahko zares živeli ali pa na tiste načine. Ne? In tukaj se je treba vedno spomniti, da zato imamo v družbi tudi umetnost, kulturo. Namreč ta nekako vrača človeka nazaj k nekim bistvom. Namreč, kot je Pablo Picasso rekel, ne, namen umetnosti je počistiti prah z vsakdanjega življenja naših duš. Ja, se lahko govorimo o filmu, lahko govorimo o glasbi, knjigi, plesu, gledališču. Recimo dober primer filmske vzgoje. Jaz, kot sem rekel, ne, filmski pedagog, sem enkrat imel filmsko projekcijo v nekem mestnem kinu, 160 otrok, starih 8 do 9 let. Pogledali smo se film Cowboy, nizozemske produkcije, katerega insert vidite na platnu. In zakaj je ta film zahtevnejši? Seveda pač otroci ne poznajo nizozemskega jezika, to je že prva stvar. Druga stvar, pa jo povem kasneje, klasična zgodba neke dogodivščine otroka in pa tega ptice. Učiteljica pride do mene in pred projekcijo in reče, jo, se opravičujemo, ne, mislim, da otroci ne bojo razumeli tega filma, mogoče filmska zgoja potem po projekciji ne bo tako dobra. Namreč imeli smo pogovor po filmu. Jaz, ok, v redu, bomo videli. Namreč, kar je pa malo težavnejše pri tem filmu, je to, da film obravnava eno tabu temo in to je smrt starša. Skratka, Jojo, tale desetletnik, nima mame in cel film, skozi film v bistvu spremljamo eno to precej temačno zgodbo. Ampak, seveda s pravim pristopom po filmu smo se ustrezno pač pogovorili. Pogovarjali smo se o izgubi, če je kdo kaj tazga že doživel in pač povedali so svoje mnenje o smrti. Skratka, mislim, da je film definitivno pravo orodje za to, da se prebija tudi neke tabu teme. In otroci so bili po filmu navdušeni in so me prišli cukati, kdaj bo spet lahko prišli v kino. Ok, če bi mogoče zdaj malo zaokrožil vse to, kar sem skušal povedati, je vsekakor
film vzrodi misel, aktivira naš um. In ko je v bistvu misel prisotna, ko um dela, smo seveda nekako v aktivirani in smo seveda lahko tudi kreativni. Tukaj je v bistvu potem ta priložnost nekega spremembe osebnega stanja. Ne? Tukaj sem jaz se na koncu odločil, da ok, glej, film me zanima, želim pa iz tega še nekaj narediti. In ne, potem sem dobil ta nek pogum za to, da sem se odločil, da grem v filmsko pedagogiko. Da bom probal širati vse, kar je mogoče oziroma najboljše o filmu. To sem si vzel kot za poslanstvo. Ampak seveda želim ob tem vedno več. Ne, ne ustavljam se pri vsakem cilju, grem naprej z nekim novim izzivom. Ne. In glede na to, da se ukvarjam s filmom, vedno rešitve dobim tam. Zato se na koncu odpravim gledati nov film. Hvala.